Pozdravljeni prijatelji Music Maxa, moje ime je Dominik in če ste v iskanju klasične kitare za svoje začetke ali pa morda za svoje otroke, ste na pravem mestu. V rokah držim kitaro Almires C15 OP, kar pomeni open pore. Kitara ni preveč debelo lakirana in ima satenast finish, kar pomeni, da se zelo lepo prijetno poda v roki in se čutijo še vedno lesene pore, kar je zelo prijetno. Smreka kot sprednja plošča kitari da svetel, a se vseeno topel zvok. Oglaševalci so dizajnirani tako, da se lepo podajo k sami kitari in oglasitev držijo več kot odlično za cenovni razred, v katerem je ta kitara. Na voljo je v treh velikostih, v rokah držim 1/4, obstaja tudi 3/4 in pa 1/2, ki so primerne, bom rekel, v bistvu za otroke, ki so še malo manjši in ne dosežejo na 1/4, in pa za vse tiste, ki si želijo potovalne kitare. Dajmo prisluhniti. Če vas je ta kitara prepričala, naj vam povem, da res ne stane veliko in ravno zaradi tega je odlično razmerje med kakovostjo in ceno za kitaro, ki je izredno primerna za vse glasbene začetke. Če imate kakršnokoli vprašanje, nas pokličite ali nam pišete na naš email. Vse informacije najdete na spletni strani www.musicmax.si. Najbolje pa je, da se oglasite v eni izmed naših poslovalnic in z veseljem vam bomo pomagali.